En lep nepremičninski pozdrav vsem skupaj. Sem Mojca Žižek Mesarec in na nepremičninskem trgu delujem aktivno že od leta 2007, torej v bistvu že teče 13. leto. Zelo sem hvaležna in zelo sem vesela, da nas v bistvu spremljate v tako velikem številu in da nam seveda pošiljate vsa vaša vprašanja na naš e-mail in seveda v inbox. Tako da hvala. Danes pa se bomo v bistvu dotaknili enih odgovorov iz nepremičninskega maratona. Nepremičninski maraton je potekal, mislim, da dober mesec pa pol nazaj. In sicer smo odgovarjali oziroma reševali nepremičninske izzive in to seveda brezplačno. Zdaj verjamem, da vsi tega posnetka ne gledate v živo. Teda bom vesela, če spodaj v komentar napišete tisti, ki gledate v živo in tisti, ki gledate posnetek, pač da gledate posnetek spodaj v komentar. Danes bom se dotaknila v bistvu ene serije odgovorov, oziroma prvi del bo to nepremičninskih odgovorov na maraton. In sicer vas pozivam, da si v zemljiški knjigi pogledate, kaj se skriva v vaši zemljiški knjigi, torej za vašo nepremičnino. Dajte tisti, ki ste si v zadnjem letu oziroma v zadnjih 2 letih pogledali v zemljiško knjigo, napisati spodaj, da ste si pogledali in pravzaprav dajte vsi napisati, kdaj ste nazadnje pogledali v zemljiško knjigo za vašo nepremičnino, ker me res zanimajo ti odgovori. Tako da, zakaj točno sem danes to serijo vzela? In sicer gospa Mateja je recimo imela en tak super izziv, s katerim se še nisem srečala. Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano ima v bistvu na njeni nepremičnini zaznambo urejanja okolja. In ne boste verjeli, ta zaznamba je iz leta 1951. Tako da mi tu, bom rekla, nismo točno vedeli tudi ne, zakaj gre, tako kot ona ni vedela, zakaj gre. In smo seveda vprašanje naslovili na ministrstvo, ki so nam seveda odgovorili, da so se že v bistvu povezali z Zavodom za gozdove Republike Slovenije, Vrhovnim sodiščem in Državnim pravobranilstvom in da bojo seveda celotno zbrano dokumentacijo pregledali in nam sporočili, kaj točno se v bistvu tam dogaja. Potem naslednja zadeva, gospa Aleksandra je z svojim možem nakupovala stanovanje in v bistvu si je na podlagi enega našega videoposnetka na YouTubeu sama in seveda to brezplačno pogledala v zemljiško knjigo za to stanovanje in je našla knjižbo pravice prepovedi odtujitve. Ja, in to je ena taka zadeva, za katero se dostikrat srečamo mi, in sicer gre za stare hipoteke. Zdaj, določene stranke, oziroma, tako bom rekla, včasih so seveda ljudje kupovali nepremičnine, so jim dale službe, recimo, da plačajo stanovanje na obroke. In takrat so se seveda oni vpisali notri v zemljiško knjigo, so dali eno prepoved notri, torej prepoved odtujitve, kar pomeni, da ne more nekdo prodati te nepremičnine naprej. Seveda so se te nepremičnine odplačale in nihče ni poskrbel za to, da se to izbriše. Tako da v tem primeru je šlo seveda za prepoved odtujitve na podlagi ene prodajne pogodbe iz leta 1995. No, gospa Aleksandra je potem seveda kupila eno drugo nepremičnino, ampak ni zato, pač toliko, da izpostavim to zadevo. Metka nam je poslala tudi ZK izpisek in potrdilo, da so seveda kredit izplačali, hipoteka še pa je vedno vpisana. Tu zdaj nekaj dosti dela nisem imela, v bistvu sem poslala to na banko in so se opravičili, da so seveda zadevo spregledali in jo bojo uredili. Tako da, ja, na tem mestu vas pozivam, da si dajte pregledati zemljiško-knjižne izpiske. Ne boste verjeli, koliko nekih starih hipotek oziroma nekih zaznamb in teh zadev se v bistvu v zemljiških knjigah vse skriva. Tako da,
Ja, dajte preveriti. To je bila zdaj v bistvu prva serija teh odgovorov na maraton. Upam, da vam je bilo zanimivo in koristno. Če vam je bilo zanimivo in koristno, dajte to napisati v komentar in seveda delite ta video posnetek, mogoče pa še bo komu pomagal. Teda to je za danes vse z moje strani. Lepo vas pozdravljam in se vidimo v drugi seriji. Čau!